kakšno je trenutno stanje v blejski občini? Zdaj, ta trenutek je nekako precej bolje, kot je pa bilo recimo zjutraj in pa po noči. Bilo je, lahko rečem, kar grozno, čeprav, ko gledam posnetke druge po Sloveniji, smo jo še kljub vsemu kar dobro odnesli. Lahko rečem, da so naše enote, naj bo to tako redarstvo, policija, kot seveda v prvi vrsti gasilci in pa civilna zaščita, naredili res maksimalno svoje delo, ga še vedno opravljajo. Bi pa ob tej priložnosti, bom rekel, kar malo pokaral marsikoga, ki si je dovolil ali v preteklosti ali pa danes storiti kakšno potezo, zaradi česar je bilo vse skupaj še precej bolj oteženo. Pravila, kot ponavljam že cel mandat, niso zato, da se kršijo ali zato, da se ignorirajo, ampak da se v takem vremenu, kot je danes, še vedno supa po jezeru, da se ne upošteva pravil in rije v nek hrib, ker danes zaradi tega plazi, to je skrajno neodgovorno. Seveda pa je voda marsikje povzročila težave po kleteh, marsikje se je zgodilo, da je poplavljeno veliko premoženja, ampak to je konec koncev še najmanj, če vidimo, da je marsikje ogroženo človeško življenje. No, mi smo morali evakuirati 10 tujcev, ki so bili v enem apartmaju, kajti plaz na straži se je pomaknil precej do hiše oziroma se kar naslonil na hišo in so zdaj nastanjeni v enem od blejskih hotelov. V drugem primeru, ki pa je v bistvu povezan s tem plazom, kajti hiša je pod to gmoto, lahko rečem, plazajočo, pa smo dve osebi, ki sta tam stalno živita, namestili zaenkrat v enem od blejskih apartmajev. Torej, delamo po svojih najboljših močeh, zahvalil bi se tudi vsem, ki so kakorkoli pomagali, tudi tistim gostincem, ki so se mi oglasili že zjutraj ob 6-7 in omogočili, da so tisti, ki so bili na terenu, gasilci predvsem, dobili topel obrok zjutraj po nočni izmeni in pa nekateri blejski gostinci ponujejo topel obrok zdaj zanje 2 dni in res iskrena hvala vsem, ki pomagajo. Hvala pa seveda tudi tistim, ki, bom rekel, pomagajo samo svojim sosedom in pa nekako najbližjim, kajti taka pomoč je seveda veliko, zelo dobrodošla za nas, da razbremenijo naše enote. V blejski občini je bilo po noči in zjutraj prek 20 intervencij. Vse intervencijske službe so še vedno v pripravljenosti. Poškodovanih je kar nekaj cest, najbolj cesta Bodešče-Lancovo. Če gledamo ceste tamle skozi Bodešče in proti Lancovemu, tam ne vem, kdaj bo spet prevozna. Tam je dobesedno Sava Bohinjka poplavila vse, je odnesla veliko seboj, poleg tega pa tudi ceste, ki vodijo do tja, do mosta, do Save Bohinjke, so precej uničene zaradi hudournikov, zaradi vode in kdaj in kako tam spet po cestah, ne znam povedati in si ne upam, ampak mi bo naredilo vse, da se bodo zadeve čim priumirile. Smo pa seveda danes zagotavljali prevoznost tam, ker je bilo to sploh mogoče, tako na glavnih cestah proti Bohinju, kar nekakrat je bilo vse skupaj tule z blejske strani ogroženo v Betinu oziroma v Mačkovcu. Pa seveda kar nekaj drugih cest je, kjer je plaz ogrožal. Ogroža pa ne samo ceste, tudi strugo Jezernice. Če bi se to zgodilo, bi potem verjetno voda poplavila kar nekaj hiš na Prežihovi ulici in pa še marsikaj takšnih, bom rekel, manjših zadev, ki pa so seveda ne tako majhne za tiste, ki tam živijo. Po napovedih vremenoslovcev so pred nami še nevihtni dnevi, kot poudarja blejski župan, pa so se nanje temeljito pripravili. Lahko rečem, da je naš ta krizni štab civilne zaščite zasedal od ranega jutra do cel dan praktično do zdajle. Mnogi smo bili na terenu že včeraj zvečer, veliko tudi po noči in zdaj čez dan smo se nekako, ko se je zadeva malo umirila, pripravili na burno noč v najhujšem smislu. Naj bo po eni strani s poplavnimi vrečami, katere smo dobili po eni strani iz lokalnih kmetijskih trgovin, po drugi strani iz Škofje Loke, iz Kranja, iz vse povsod, ker smo se dovolj zgodaj, bom rekel, zbudili, smo jih še dobili, marsikdo je zdaj ne dobi več. Zagotovili smo si pesek, ga pripeljali na infrastrukturo v pokriti del, tako da lahko fantje iz infrastrukture pomagajo gasilcem in jim tam polnijo vreče, da potem gasilci samo še razvažajo, kajti imajo dovolj dela s črpanjem vode in pa z drugimi aktivnostmi. Poleg tega se je vključilo vse skupaj tudi gradbeništvo Prestor kot blejski koncesionar in za danes moram pohvaliti res vse akterje, da so naredili svoje delo. Tako da pripravljeni smo tudi z konec koncev posteljami, z vsem, kaj bi bilo lahko potrebno, ampak jaz srčno upam, da se bo vse skupaj tule za menoj, nad menoj in še kje umirilo.